Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, v Sloveniji še vlada svoboda, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Ko zagrmijo Dragonsi, poklekne tudi vse mogočni zoki. Ljubljanski župan Zoran Janković se je na včerajšnji redni tiskovni konferenci osebno opravičeval zaradi ponedeljkovega pirotehničnega spektakla, ki ga je ob 35-letnici uprizorila navijaška skupina Green Dragons. Ob tem smo izvedeli, da so ga ljubljanski ultrasi dobrohotno vnaprej obvestili, kaj nameravajo, da dogodek ni bil prijavljen in posledično dovoljen, kot to od navadnih smrtnikov zahtevajo predpisi, in da je mestna občina Ljubljana na njihovo zahtevo za 15 minut zatemnila osvetlitev centra mesta, ter pozor, da je mestno podjetje Snaga očitno na stroške meščanov za njimi vse počistilo. Ni kaj, tudi šerifi niso več to, kar so bili. Sedaj pa se lotimo 20. oddaje pravlične 7. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali resnica, kaj in kje je danes resnica. Ali je stranka Resnica zares edina alternativa politični laži, bomo vprašali našega posebnega gosta, predsednika stranke Resnica Zorana Stevanovića. Gospod Stevanović, dobrodošli premierno v Faktorju. Dobar večer vam in vašim gledalcem in hvala za povabilo v oddajo. Obenem čestitke za pogum za povabilo v oddajo, glede na to, da smo pod neko močno medijsko blokado, je treba ta pogum seveda pokazati. Ja, najlepša hvala, ni nobenih težav, z veseljem gostimo pri nas vsakega, ki ima slovenski javnosti kaj zapovedati, posebej pa še predsednike političnih strank, kakršna je tudi vaša. Gospod Stevanović, najprej bi vas vprašal, koliko recimo vi osebno pogrešate čase epidemije? Pravzaprav nikakor ne pogrešam. Gre za neko črno obdobje, ki se ga tudi spomniti ne želim. Je pa prav, da o njem razmišljamo, zato da ne bi ponavljali napak, ki smo jih takrat. Se pravi, jasno je bilo, kakšna je situacija v svetu. Kmalo zatem, ko se je ta zadeva začela, je bilo že popolnoma jasno, kako in kaj je treba reagirati, na kakšen način se je treba na to krizo odzivati, ampak mi smo seveda postopali drugače, vršili smo neko torturo nad ljudmi, prihajalo je do ogromne korupcije, na koncu se je pa pokazalo, da smo imeli popolnoma prav in da bi mogli sprovesti nekakšen švedski model, ki bi seveda zagotovil varnost ljudem, ne bi jim kratil na poseben pa rigorozen način človekovih pravic in svoboščin, obenem bi pa ohranil gospodarstvo. Če bi zagotovili teh 5 milijard, ali kakorkoli je bilo že denarja potrošenega, pa govorim res v minimalnih vsotah, glede na to, koga je bilo zares potrošenega za reševanje te krize, če bi ta denar namenili za gradnjo nove bolnišnice, predpostavki, da nismo niti ene samostojne zgradili od leta 1991, se danes ne bi bal nobene epidemije več. Ja, zdaj, gospod Stevanović, se vam res zdi, da smo pri nas bili toliko posebni ali pa ekstremni, ne? Omenili ste sicer švedski model, to je res, ampak razen redkih izjem, ne, so vse države praktično po svetu ali pa saj v Evropi imele približno isti režim. V katerih točkah, recimo, se vam zdi, da pa smo v Sloveniji vseeno šli preko meje? Jaz se še vsem držim reka, ne, če milijon ljudi počne neumnosti, to še vsem neumnost, ne glede na to, koliko ljudi jih počne. Dejstvo je, da smo mi spremljali države, ki nam jih je predstavljal mainstream. Ni večina držav sledila tem ukrepom na tak način, kot so nam kazali, seveda določene so, ampak več kot očitno je, da je za vsem tem stala neka agenda, tukaj ne govorimo več o nobenih teorijah zarot, ker se je izkazalo, da gre za določene zarote, nacionalne vlade, določenih držav so pa to s pridom izkoriščale zaradi lastne koristi. Zdaj, nekaj vam je treba priznati, ne vi oziroma vaša stranka ste pač ves čas bili na enakem stališču, kar zadeva epidemijo, pa ukrepov zoper epidemijo. Koliko se vam recimo zdi, da je Robert Golob, sedanji predsednik vlade, ko je vstopil v politično areno, ne, ko je ustanovil stranko, šel na volitve, na katerih je premočno zmagal, tudi vsaj v neki točki deloma povzel pač to vašo politično paradigmo oziroma vam tukaj se mi zdi kar nekaj glasov tudi odpeljal, ne? Ker vemo, Golob je tudi obljubljal pred volitvami nikoli več maski in tako naprej.
Je zadeva je bila prefinjeno naštudirana. Dejstvo je, da smo bili mi pod neprestano medijsko blokado vse čas našega delovanja. Mm-hmm. Do momenta, ko ni moja ali pa naša glava poštrlela malo preveč ven. Takrat so nas začeli tepst po nej. To pomeni, da so o meni napisali 100 lažnih člankov, ne da bi me kdo sploh poklical pa vprašal, a je to res. Mm-hmm. Celourne oddaje so bile o meni brez mene. Celourna soočenja o meni brez mene. Jaz sem se še večkrat pohecal, da verjetno ljudje mislijo, da sem gluhonem, ker samo moje sliko kažejo, nikjer pa pravzaprav nisem v možnosti ničesar povedati. Ne. En novinar, znanec, me je klical iz enega prepoznanega slovenskega časopisa in je rekel, Zoran, jaz nikdar v zadnjih 30 let svojega delovanja nisem videl take želje in levega in desnega pola, da bi nekoga tako javno linčal. Se pravi, smo dejansko že takrat predstavljali neko alternativo, ki ni bila ugodna celotnemu režimu. In glede na to, da je nam ta popularnost v določenem momentu precej zrasla, obenem pa popularnost vladi seveda padla, jaz mislim, da bi mogel prijeti že do predčasnih volitev. Ampak se je režim pojavil v paniki, ker ni mu še naštimanga noga obraza. Mm-hmm. In jaz osebno zares mislim, da je prišlo do nega dogovora med, bi rekel, eno stranjo globoke države in drugo stranjo globoke države, ki je nažalost Janez Janša, na hiter so uprizorili spor z Robertom Golobom in na ta način seveda kot že 4-krat predtem ustvarjali nov obraz globoke države. Tok so bili leni v preustvarjanju tega novega obraza, da sploh niso delali nove stranke oziroma zbirali 200 ustanovnih izjav, ampak so celo prevzeli neko drugo stranko. In tok so bili leni pri iskanju novega obraza, da niso niti najdeli novega obraza, ampak propadlega politika, glede na to, da je bil podpredsednik propadle stranke, pa dejansko predstavnika tranzicijske elite. In vse, kar so oni naredili v svoji kampanji, so kopirali nas. Ko je 100 tisoč ljudi, ali pa da ne pretiravamo, par 10 tisoč ljudi po ulicah Ljubljane vpilo Svoboda, so se trenutni ustanovitelji Svobode in pa njeni člani, zdaj in pa ministerska ekipa, režali, hihitali pred toplimi, v topli dnevnih sobah pred televizijami in gledali. Ne? Na koncu nam pa vzeli vse slogane in zgradili v bistvu to stranko ali pa njene temelje na naših parolah, na delih našega programa in to je bilo v resnici to. Nas pa seveda medijsko zataškali oziroma javno linčali, ko je bilo to potrebno, prevzeli našo smetano in jo dali temu domnevnem gibanju Svoboda. Če smo bili mi prvo državljansko gibanje, so oni takoj zatem postali gibanje. Če smo bili mi resni pikaca, kot nekdo, ki je resen in seveda resnica, kot alternativa laži, so oni postali svobo pikada. Se pravi, zrcalna kopija naše stranke podprta z ogromnim medijskim prostorom in z ogromno denarja. Zdaj dve vprašanje imam tukaj še za vas, gospod Stevanović. Najprej, zakaj ste po vašem mnenju bili ali pa ste še tukaj nevarni, da kot pravite ste se obe strani globoke države združile proti vam? Zaradi tega, ker predstavljamo novo politiko, politiko, ki bi delovala v korist ljudem. Ko pa enkrat deluje v korist ljudem, pa ne pomeni več, da deluje v korist tistih žepov, ki so se polnili do sedaj. In to je največji problem. Mm-hmm. Mi dobro vemo, da na kakšen način funkcionira politika vse do sedaj, zadnjih 30 let. Gre za lažne delitve. Na en stran imamo, bi rekel, en in isti obraz, ki ima neko stabilno volilno telo, na podlagi nekih marginalnih tem, na podlagi polpretekle zgodovine, na podlagi neke ideologije, ki za dan danes sploh ni več pomembna. Ne? Ta isti obraz pa na drugi strani predstavlja zlobenega zmaja, proti kateremu se bojo ljudje borili. In tukaj je ogromen manever in proizvodnja novih obrazov. In to vse deluje samo na teh lažnih delitvah na politiki preteklosti in pa na korupciji. Z enim samim ciljem, to je obladovanje državnega budžeta. In ko se pojavi nekdo, ki bi prinesel novo politiko, ko zapiha nova politika, se seveda režim zakrč. Ravno tako mediji, ker so načeloma sploh osrednji mediji odvisni od tega denarja. Ne? Zakrčijo se, spravijo se v blokado in bojijo se sprememb, oziroma jih celo ne želijo. Zato mi pa dejansko prinašamo spremembe. Govorimo o politiki transparentnosti, govorimo o politiki prihodnosti, o politiki z danes na jutri, ne več z danes na včer, predvsem pa o politiki združevanja, ne več ločevanja, kot se je to dogaja sedaj. Ja, in zdaj zanimivo. Drugo podvprašanje, ki še imam za vas v zvezi s tem pa je, ne? Verjetno to, kar zdaj veste, ste verjetno vedeli ali poslutili, saj slutili že tudi takrat. Ne?
potem ste verjetno mogli računati, da vas bojo probali ustaviti z vsemi sredstvi. Ste računali na to ali ste mislili, da vam bo vendarle uspelo? Ne, jaz sem to vedel. Pazite, jaz se s politiko ukvarjam od leta 2014, ne, se pravi na lokalnem nivoju. In takrat mi je bilo presenečenje, na kakšen način se ne da prebiti v medije. Če pa se prebiješ, je pa ponovno tvoja izjava ali pa tvoj način razmišljanja zlorabljen, spremenjen. Ne? In zato sem jaz začel izkoriščati v bistvu spletne platforme, socialna omrežja, da sem se sploh na nek način prebil do ljudi, oziroma da sem predstavil svoje ideje, ali pa da sem konec koncev tudi negiral tiste medijske izjave, ki so se nanašale na nas. Ne? In s tem smo dobivali doseg. In leta 2018 smo imeli že toliko dosega, da sem lahko kandidiral brez medijske podpore, brez finančnih struktur moči v zadju, brez lobijov na lokalnih volitvah v Kran, kjer smo celo z listo Zoran za Kran premagali vse etablirane stranke. Ravno tako sem se uvrstil v drugi krog županskih volitev, ampak je bil pač nasprotnik premočen, ker so ga podprli vsi s političnemu predznakom. Ne? In tudi naknadno, ko smo se lotevali tega, ne, se pravi, treba se samo ene stvari zavedati. No, marsikdo reče, da smo mi izkoristili to COVID situacijo za pridobivanje lastne prepoznavnosti. To sploh ne drži, ravno kontra se je odvilo. Mi smo ustvarjali ogroman doseg na socialnih omrežjih, ogroman doseg med ljudmi, veliko podporo ljudi konec koncev in mi smo ta doseg izkoristili za to, da smo se začeli boriti proti COVID-u. Ravno kontra se je zadeva odvila, ne na ta način, kot kar nagovorijo. In ja, seveda, jaz sem pričakoval, da se bo tako to dogajalo, ampak v bistvu nikdar ne grem v borbo proti nečemu nepoštenemu, z obzirom na to, kakšna mi sila grozi, ampak z obzirom na to, kakšne pravice branem. A zdaj, ko gledate za nazaj, vam je mogoče kaj žal, da niste tega know-howa, vse te podpore dosega, kar pravite, da ste ustvarili, pač prodali mogoče najboljšemu ponudniku? Ne, nikakor ne. Mi delamo na dolgi rok, vidimo, kam pripeljejo, oziroma kakšno situacijo pripeljejo Slovenijo ta novo nastala podjetja v obliki strank, te muhe in odnevance, mi si vsekakor tega ne želimo. Tudi, če bi nam v tem momentu, kakor nam pač kažejo te ankete, čeprav dvomimo v njih in tudi mislimo, da so relativno prirejene, tudi če drži teh 4-5%, ki nam jih pač dajejo te ankete, raje vidimo, da je to, kakor pa, da bi na kakršnokoli prevaro dobil več, potem se pa hitro ugasnil. Delamo pač na dolgi rok in naj se zgodi, kar se mora. Kaj mislite, da vam je takrat na zadnjih volitvah 2000, da so pa bila volitva, evo, zdaj sem pa že jaz pozabil. Skratka, kaj mislite, da vam je zmanjkalo na zadnjih volitvah pred dobrim letom dni, da niste prišli v parlament? Nam nič ni zmanjkalo, samo premalo medijskega prostora nam je bilo danega. In jasno je, da so se ljudje na volitvah pragmatično odločali. Marsikakšen naš volivc, marsikakšen naš podpornik in simpatizer je na koncu volil tistega, za katerega so srednji mediji rekli, da je edina domnevna alternativa Janši. In jaz sem to že povedal, pa mogoče se sliši politično nekorektno, pa mi prav vseeno, ampak če bi v tistem momentu, ko je vladal tako močen antijanšističen naboj, če bi postavil takrat fikus na mesto gospoda Goloba in bi neprestano poudaril, da morate voliti ta fikus, da ne zmaga Janša, bi ljudje enostavno volili fikus. Taka atmosfera je bila v državi in seveda krivec za to je v največji meri gospod Janša. Ampak zakaj recimo pa v vas niso tega fikusa prepoznali, če sledim vaši primerjavi? Zato, ker nisem bil blagoslovljen na ta način. Tako, kakor sem povedal, mi predstavljamo popolnoma neko novo zgodbo, popolnoma nek svež veter, za sabo nimamo finančnih struktur moči, za sabo nimamo nobenih lobijov, nismo nikomur dolžni in kot taki mi sistemu ne pašemo. Oni pri izbiri teh novih obrazov vedno najdejo človeka, ki jim dolguje. Bodi si more biti v osnovi kot osebnostne lastnosti mora imeti seveda šibke, da bo lahko pohleven in poslušen. Naslednja stvar pa je ta, da jim dolguje, bodi si zaradi usluge iz preteklosti, bodi si zaradi nastavljanja na določene pozicije in takega človeka lahko obladujejo. Nas pač ne morejo obladovati, ker nas nimajo za kaj držati. In zato jaz nisem nikdar bil ugoden za tako stvar. Ja, mi vas tudi nočemo obvladovati, ampak vsem predlagam, da si vzamemo krajši prebor. Tako da ne nama uiti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujeva s komentiranjem, ali je stranka Resnica zares edina alternativa politični laži. Ostanite.
Dobrodošli nazaj. Z nami je še vedno naš posebni gost, predsednik stranke Resnica, Zoran Stevanović. Pogovarjava pa se o tem, kaj in kje je danes Resnica. Gospod Stevanović, predno greva na aktualni politični vsakdanjih, pa mogoče pač malo pogledava v našo politično in vašo seveda prihodnost, bi se za trenutek še zadržala, no, pri tistem dogajanju pred zadnjimi parlamentarnimi volitvami oziroma v času epidemije. Ne. Vemo, vi ste bili ob enem izmed vaših protestnih shodov tudi pridržani. Pa me zdaj zanima, če lahko nam malo osvežite spomin oziroma za naše gledalke in gledalce upišete, zakaj je takrat šlo, kaj se je v resnici dogajalo. Izvolite. Takrat tisti torek, ne, se pravi, mislim, da je bil 5. oktober 2021, smo se zbrali na Trgu Republike. Jaz sem točno vedel, ker so že poskušali s tem 29.9., ko se je zadeva odvijala po Celoški, že takrat so poskušali izvesti pri mene prijetje. Jasno je bilo, da je zadeva že v osnovi nezakonita, zaradi tega, ker je okrožno državno tožilstvo v Ljubljani že vnaprej policiji razložil z dopisom, da ne obstajajo nobeni elementi nobenega kaznivega dejanja in da ne smejo izvršiti pridržanje zoper mene. Nekaj dni, mislim, da samo 3 ali 4 dni pred tem pridržanjem je takratni minister Hojs mahal s tem papirjem, s tem dopisom in se hudoval v oddaji Tarča na RTV Slovenija in je povedal, da je tožilstvo reklo, da ni nobenih elementov nobenega kaznivega dejanja in da se pridržanje ne sme izvesti. Kljub temu pa je dobila policija nalogo, da me 5.10. pridrži in prevede v uradne prostore policije. Jaz sem za to stvar vedel in povedal sem pa že 29.9., ko je bil prvi poskus pridržanja, da se ne bom pustil aretirati pred ljudmi. Policija je to hotela storiti na nek agresiven način, zaradi tega, da bi se povzročil negativen odziv javnosti in pa s tem tudi kaos na ulicah, za kar bi seveda okrivil mene. In jaz sem povedal, da tega ne bom dovolil in zato sem zapustil Trg Republike, ker me je že komandir policijske postaje Ljubljana center Gombovc takrat opozoril, da okolikor bojo šli ljudje na ulice, da bo zoper mene takoj odrejeno pridržanje. In jaz sem to pač vedel. Zato sem se odmaknil z tega kraja neposredno. Vmesu me pa že klical potem kriminalisti iz sektorja kriminalistične policije PU Kran in povabili uradne prostore policijske postaje Kran z namero, da bi upravili razgovor z mano. Na koncu, ko sem prišel tja, so mi pač odredili pridržanje, ki se je vršilo, pazite zdaj, 47 od 48 ur. Nezakonite hišne preiskave so se vršile, kar je tudi priznalo naknadno okrožno državno tožilstvo v Kranju, ki je zoper mene seveda ovadbo zavrglo in pa očitno je šlo za javni linč. Mislim, da sem bil celo prvi človek v zgodovini Slovenije, ki je bil ovaden za tovrstno kaznivo dejanje, ki se mu reče hujskanje k nasilnemu upiranju, čeprav nikdar nisem nikogar hujskal k nasilnemu upiranju. Tako da je bila zadeva prirejena že v štartu, ljudje, ki so vodili to zadevo v okviru policije, so bili naknadno nagrajeni z višjimi pozicijami, kar je pa še najbolj skrb vzbujajoče pa to, da je politični štab vodil policijo v teh momentih in lahko trdim, da sem pravzaprav v zgodovini v zadnjih 30 letih prvi človek, ki je bil dejansko politično preganjan s policijo. A ste, kako zdaj z te časovne distance to ocenjujete? Mislite, da vam je to politično gledano škodilo, koristilo ali da ni imelo nekega trajnejšega vpliva na vašo stranko, na vaš rezultat na volitvi? Mislim, da ni bilo nobenega posebnega vpliva. Seveda so mediji razlagali zgodbe po svoje, trudili so vse škodovati, samo jaz mislim, da so ljudje takrat približno vedeli, zakaj gre in se je v veliki meri postavljali v mojo bran. Ko ste že govorili o hujskanju, ne, Andrej Šiško, ne, se ga spomnite še, Varda in tako naprej, on je bil pač celo na sodišču obsojen, tudi zaradi podobnih stvari, ne, zaradi domnevnega hujskanja in tako naprej, je bil celo v zaporu. Ste se vi kdaj ustrašili, da bi tudi vam se kaj tazga utegnil zgoditi, oziroma ste se kdaj ustrašili, da bo pač ti, ki pravijo, da hoče preprečiti vaš politični uspeh, da bi šli tako daleč, da bi vas spravili celo v zapor? Plan je bil v osnovi tak. Ne govorim o zaporu, zaradi tega, ker za zapor je pač potrebna sodba, za sodbo je potrebno speljati postopke pred sodiščem in pa zadevo dokazati. Obstaja ena veliko bolj zoprna zadeva, katero je natuhtal takrat notranji minister Hojs. Oni so mene odpeljali v pridržanje,
Pridržanje traje seveda 48 ur in v času pridržanja oni morajo človeka, če imajo seveda neke utemeljene sume, privesti kazensko ovadbo preiskovalnemu sodniku. Preiskovalen sodnik se odloča o priporu na podlagi treh stvari. Ena je begosumnost, to so pač priporni razlogi, zakaj te zaprejo. Ena je begosumnost, ena je možnost vplivanja na priče, tretja je pa ponovitvena dejavnost. In oni bi zgladko, ukolikor bi imeli preiskovalnega sodnika, ki bi mu tok poguma, da bi tako prevaro naredil oziroma sodeloval v taki prevari, oni bi z lahkoto mene privedli preiskovalnemu sodniku, ta bi pa rekel, ok, štirje protesti do zdaj so bili že organizirani, verjetno bo še peti, se pravi, obstaja ponovitvena nevarnost, izvolite lepo v pripor, katerega mu preizkušali vsak mesec, recimo, in bi lepo mogel počakati v priporu, kjer nimaš popolnoma nobenih stikov z zunanjim svetom, do volitev, ko volitve so bile po tistega momenta 6 mesecev. Na koncu bi me lahko spustil in rekel, oprosti, zmotili smo se. Ne? Ampak itak to nobena materialna škoda ne pomeni satisfakcije za tako stvar, oziroma nobena materialna korist, ki bi jo potem lahko imu zaradi teh nezakonitih ravnanj, mi pravzaprav nič ne bi pomenila, ker bi v bistvu izgubil volitve, popolnoma ne bi se mogel pojaviti na volitvah, brez mene bi pa strukture strank težko funkcionirale. Tako da, to je bil v bistvu prvoten plan, ampak Bogu hvala, da ni imel noben preiskovalen sodnik poguma to narediti. Ja, ampak zdaj, res mislite, da je bila stvar samo v sodniku, ne? Ker vemo, so zapirali tudi recimo Janeza Janšega tudi obsodili, ne? Potem še kakšnega druga smo imeli, recimo Tomaža Lošeta, ki je bil tudi dost časa v priporu, pa se je pol pogodil in tako naprej. Res mislite, da je sam sodnik zmanjko, ne, da rečem v narekovajih, oziroma zakaj se vas, gospod Stevanovič, preiskovalni sodniki tako bojijo, da se nihče ni upal kot prav. Ne, da se bojijo mene, prostite, ampak v določenem momentu je moja prepoznavnost precej narasla. Ljudje so vedeli, zakaj gre, javnost je bila seznanjena s tem. In težko je potem najdete enega preiskovalnega sodnika, ki bo pa rekel, ja, odmaknimo ga iz pač parlamentarne bitke. Drugo je, ni to zamešati, se pravi, ko ti se nekaj izmisliš o nekomu, pa ti še tožilstvo reče, to sploh ne drži, pa policija to naredi nekaj na silo, pa te potem mora spustiti in se ti opravičati, ne, ker pač pravzaprav za nič nisi bil kriv. Drugo pa so sodni postopki, ki se končajo s pravnomočno sodbo, to morate razlikovati, tako da pač mojega postopka z postopkom zoper gospoda Janšo ne gre mešati. To sta dva popolnoma različna pravna termina. Zdaj, za malo, ne, vam ni uspela uvrstitev v parlament. Koliko ste bili recimo na tisti volilni dan potem razočarani in kaj se je dogajalo takrat naprej pa recimo do danes z vašo stranko? Pravzaprav nisem bil razočaran, meni je intuicija že vnaprej govorila, da bo približen tak rezultat. Seveda, ko ti jahaš, bi rekel, na krilih te kampanje, so samozavestni občutki bistveno višji, ne? Ampak jaz sem približen vedel, da ob takmu medijskemu viharju, ob takmu bildanju, ne, enih in istih ljudi na eni strani in pa seveda novih obrazov na drugi strani, da bo uvrstitev v parlament zelo težka. Tako da tudi ta rezultat, ki smo ga dosegali, pa čisto medijsko tišino je bil občudovanje vreden in res sem bil tudi v tistem momentu ponosen na to. Ne. To seveda ni pomenilo noben konec, mi smo še naprej delali, aktivni smo neizmerno, to, da se še vedno ne pojavljamo v medijih, je popolnoma druga stvar, kjer bi lahko naše aktivnosti prikazali, ampak če grete samo naša socialna mreža gledati, boste videli, da delamo zares ogromno, dajemo dobre predloge, opozarjamo na nepravilnosti, vlagamo predloge zakonov, direktno se obračamo na funkcionarje, ki imajo moč odločanja. Delujemo tudi na določenih lokalnih nivojih, v nekaj občinah imamo svoje svetnike, v mestni občini Kranj celo 5 svetnikov, kar nas uvršča takoj za najmočnejše parlamentarne stranke, ki so zasedle pač ta mestni svet. In trudimo se res prikazati, da ne odstopamo od svojih načel, da ne odstopamo od politike, ki delujejo korist ljudem za pač nobeno cenno. In kot se večina političnih analitikov tudi strinja v tem momentu, zares predstavljamo nek političen paradoks. Redko ali pa nikoli, saj jaz se ne spomnim tega, da bi obstajala ena izven parlamentarna stranka, ki se ne bi pojavljala v nobenih osrednjih medijih, ki bi bila odvisna samo od lastne promocije, neprestano bi pa vzdrževala višji rezultat, kot kar je bil dosežen na parlamentarnih volitvah in kaže izredno dobro. Obenem gledamo, da ljudje dojemajo,
končno dojemajo, da so spregledali ta režim oziroma način delovanja domnevno levih in domnevno desnih, ki pri nas pravzaprav sploh ne obstajajo. In ko so enkrat razočarani že nad petim novim obrazom globoke države, nad etabliranimi strankami na domnevno levi strani in pa seveda nad etabliranimi strankami na domnevno desni strani, jim vse, kar ostane, je alternativa in to alternativo v tem momentu edini predstavljamo mi. Mm-hmm. Zdaj, vi veš čas poudarjate, ne, gospod Stevanović, pač nismo ne sodimo na tako imenovano levico, ne sodimo na tako imenovano desnico, ampak v preteklosti smo vas videvali, ne, bolj v družbi desnih politikov, recimo pač dolgoletnega poslanca SDS-a Branka Grimsa in tako naprej. Zdaj, kdaj ste vi, a se je vmes kaj spremenilo, ste vi spremenili pač svoje politične poglede ali zakaj recimo ste zdaj tako ostro, da vi pomenite alternativo, ne, ker se veste, eno je, da zagovarjaš, da si alternativa, po drugi strani pa po volitvah, če vam vse pride v parlament, boste ustrajali v opoziciji, boste šli v kakšno kombinacijo ali ne? Bomo videli, na kakšen način se bojo sploh naslednje volitve odvile. To je res zdaj preuranjeno govor. Mm-hmm. Zdaj, kar se tiče gospoda Grimsa, on je pač član mestnega sveta v Kranju, že je tretji mandat, oziroma yeah. On je mogoče še kakšen mandat več, tako kot jaz sem zdaj v tretjem mandatu. Obeden sva bila skupaj enkrat povabljena na eno predavanje o migrantski problematiki. To je bilo tudi pravzaprav vse, ker sem se jaz lahko pokazal z njim v javnosti, ampak nič ne de. Zdaj, kar se tiče naše, bi rekel, strankarske opredelitve, levo, desno, zares ne pripadamo nikamor v tem smislu, ker to pri nas ne obstaja. Sami vidite, da so bile tudi desne stranke na oblasti in so se obnašale popolnoma drugačno, kot jim desna ideologija veleva. Mm-hmm. Leve stranke, zdaj le vidimo, da se popolnoma drugače obnašajo, kot bi je mogla leva ideologija velevati. In mi ne želimo biti pač del tega. Mi smo pragmatiki. Če bi se mogli definirati, bi rekel, da smo pragmatiki. Se pravi, zanimajo nas najboljše stvari iz desne strani, iz desne ideologije, zanimajo nas najboljše stvari iz leve strani. Se pravi, od povsod poberemo tisto najboljše, kar nam v Sloveniji, kar ljudstvo v Sloveniji odgovarja. Se pravi, če govori meni, pašejo nizki davki, zagovarjamo nizke davke, zagovarjamo nacionalne interese, zagovarjamo ekonomsko svobodo, zagovarjamo svobodnjaštvo in pa suverenizem, na drugi strani pa zagovarjamo tudi močno socialno državo s tem, da ta ne sme biti zlorabljena. Uh-huh. Razumem. Zdaj, ste rekli, ne, že večkrat, da pač imate težavo priti v medije. Se je to zdaj po koncu epidemije po volitvah kaj spremenilo ali imate še vedno te probleme in na kak način potem sploh komunicirate svojo volilno bazo? Ravno to je to, kar neprestano poudarjam. Ni niti bolje, niti slabše, ampak enako. Se pravi, medijski mrk popoln vlada okrog nas, nas v srednjih medijih samo pokažejo in še to na nek tak neverjetno, bi rekel, odbijajoč način nas pokažejo v anketah, ko nam pač ena hiša za ugotavljanje javnega mnenja nas sploh ne mer, ena, ki nas pa mer, nam pa vedno daje tam okrog 4%, ko se tiče opredeljenih, štetja med opredeljenimi in takrat nas v bistvu samo pokaže na televiziji, drugače sploh ne. Pa smo imeli izredno veliko stvari, ki so se dotikale direktno nas, recimo ko so se dogajali povračilni ukrepi, pozitivni povračilni ukrepi za petkove protestnike. Se pravi, tam smo imeli določene guruje na petkovih protestih, govorim, to so tisti minorni protesti, ki so se odvijali kot strankarsko agitatorstvo ob petkih. In tam imamo eni 3-4 guruje. Njim je bila vlada, trenutna vlada, dolžna vrniti določene usluge iz obdobja kampanje in zato oni počnejo v bistvu z rehabilitacijo teh prekrškov v protestih, potem raznimi poročili o uporabi prekomerne policijske sile in podobno. Ampak vse te stvari so se dogajale ob sredah, na sredinih protestih. Ne? In samo to vam povem, da so se odvili dve oddaji na nacionalni televiziji v najbolj gledanih terminih, ravno o teh dogodkih, o prekomerni uporabi prisilnih sredstev strani policije in pa o poročilu, kar se tega tiče, ter pa naknadno o novo sprejetem zakonu, ki ni prestal še obravnave na državnem svetu, o rehabilitaciji določenih prekrškov iz tega časa protestov.
Oni tja vabijo v te oddaje predstavnike petkovih protestov, ki nimajo popolnoma nobene zveze s tem, ki nihče ni uporabljal zoper njih vodnega topa. Kaj bojo oni govorili o vodnem topu, če bi uporabljen ob sredo? Ne? Mm-hmm. Ampak tudi takrat tem ljudem, odgovornim urednikom, neodvisnim, ne pade na pamet, da bi me saj poklicali pa vprašali, kaj se temu pravzaprav misli. Mm-hmm. Razumem, ja, te stvari so gotovo zanimive. Kako bi vi, gospod Stevanović, recimo ta hip ocenili predsednika vlade Roberta Goloba oziroma to koalicijo, ki premočno pač načeluje gibanje Svoboda? Jaz sem večkrat pohecem, pa tudi v enem intervjuju sem to povedal za en časopis, da vidim razliko med obema vladoma samo v frizuri premijeja. Resno bi ocenil, da je vlada slaba, neaktivna, ne dela nič. Opiti z zmagoslavjem neposredno po volitvah so pristali na trda tla in ne vejo niti kaj, niti kako. Iskreno mislim, da jaz ponovno to rečem, da je druga najslabša vlada, čeprav se lahko s prejšnjo popolnoma primerja v določenih zadevah. Prejšnjo vlado in trenutno vlado loči v bistvu dejansko samo ena stvar. Prejšnji so kradel bolj osebne pravice in svoboščine, teli pa kradejo bolj ekonomsko svobodo. Kar se tiče zunanje politike, je popolnoma enaka. Pohlevna politika, popolnoma podrejena Bruslu in Ameriki, gre v bistvu samo za neko outsourceno administracijo Brusla v Ljubljani, nihče se za nič ne vpraša, agende sprejemamo na škodo lastnega ljudstva, kukarkol bojo že rekel v tujini, pravzaprav ne vidim nobene razlike med vladama. Mislim, da je zadeva nevarna v Sloveniji, kar se tiče trenutne vlade. Mislim, da ne morem reči, da sem razočaran nad Robertom Golobom, ker pravzaprav nisem bil očaran z njim, da bi bil lahko razočaran. Dejstvo je, da ne vejo, kaj delajo, zgubili so se in redko kdaj se je zgodil, da bi rekel tako nesposobni ljudje, politično nesposobni, odločevalsko nesposobni, imeli tako moč. In zato govorim, da je dejansko zadeva nevarna. Ja, zdaj, na vaši spletni strani imate napisan, da je ta nek vaš veliki naslednji cilj, če smem tako reči, so pač evropske volitve na nek način logično. Ne? Kako se pripravljate na te evropske volitve? Kaj mogoče mislite, da bo drugače na teh evropskih volitvah, kot je bilo za vas na zadnjih parlamentarnih? Kaj recimo bi lahko šlo vam v prid, kaj mogoče bi lahko šlo v vašo škodo? Čas je definitivno na naši strani. To nam gre v prid, sicer nam je žal in Slovenije in pa slovenskih državljanov, zaradi tega, ker se čas vrti v njihovo škodo, ampak dejansko je čas na naši strani, zato da ljudje lahko vedno bolj spregledajo in uvidijo, da morajo začeti razmišljati z lastno glavo, z lastnim razumom, da se morajo odločati na podlagi dejstev, na podlagi programa in ne na podlagi medijskega pranja možganov. In jaz mislim, da je tukaj že bistveno večji krog ozaveščenih in da na te seveda mi računamo. Zdaj trenutno so aktivnosti seveda na evropske volitve gremo. Prepričani smo, da v Evropski parlament more pridati Slovenije ena suverenistična pozicija in da je to ravno tisto, kar mi predstavljamo. Mi smo zato, da smo del evropske skupnosti, ampak dokler je zadeva nam v prid in nam v korist. Nikakor pa ne smemo sprejemati ničesar, kar je na našo škodo, kar je na škodo naših otrok, kar je dolgotrajno na škodo Slovenije. In mi bomo zagotovo prva lista, ki se bo ponudila na evropskih volitvah, ki bo znala reči ne. Mhm. Ampak verjetno se vam bo dogajalo podobno kot pred prejšnjimi volitvami. Ne? Se pravi, medijska blokada, če ne še kaj hujšega. Zdaj, verjamem, da ne boste vseh skrivnosti razkrili, ne? Ampak vendar le, na kak način se pripravljate, da pač presežete to, ker ves čas na enega pogovora je nekak to neka rdeča nit. Ne? Se pravi, mi smo edina alternativa in zato nam ves čas mečejo polena pod noge. Delali bomo naprej, kakor smo do sedaj. Trudili se bomo čim bolj sami ozaveščati ljudi preko spletnih omrežij, preko socialnih omrežij, od ust do ust. Delali bomo strukture na terenu, razvili smo se kot stranka tudi na regionalnih nivojih, ustanovljene imamo regionalne odbore, ljudje se združujejo, se nam pridružujejo. Mi sicer nimamo tega starinskega suhoparnega članstva, kjer človek samo plačuje tisto članarino, ampak imamo bolj neke ambasadorje.
ambasador je resnice in vedno več nas je in na ta način mislim, da bomo lahko precej dobro širili idejo oziroma da upamo celo na eno zadevo, da bojo ljudje dojeli, da morajo voliti tistega, ki se malokrat ali pa sploh ne pojavlja v medijih. Mm-hmm. Zdaj, če bi me danes nekdo vprašal, ne, kdo je nekako izplavil na površje ali pa kdo se je dvignil v času epidemije, bi imel v mislih seveda vas oziroma vašo stranko, pa recimo Marka Potrča, ne, neka podobnost tukaj je, ko govorimo o tem, da uporabljate pač ta družbeno mrežo, da prijete do ljudi in tako naprej. Ne. Zdaj, Marko Potrč je na nek način zdaj poniknil, pa me zanima, ste vi bili kdaj z njim v kontaktu, vidite tu kakšne usporednice med tem, kar je on recimo naredil iz svoje zgodbe, da tako rečem, na teh družbenih omrežjih, tega sicer kasneje po nam dostopnih informacijah ni, politično unovčil. Kako vi gledate na to in ali kaj računate na to, da bi se lahko tudi z njim kdaj v tem smislu povezali? Iskreno nisem razmišljal o tem, z gospodom Potrčem sem imel eno oddajo oziroma on je imel v času kampanje pred parlamentarnimi volitvami tri intervjuje. Uh-huh. Eno teh treh intervjujev, v enem od teh treh intervjujev sem bil prisoten tudi sam, zato sem mu bil takrat hvaležen, ker je šlo pa za neko alternativno priložnost ob dani medijski blokadi in to je bil tudi prvič in edinkrat, da sem tega človeka videl, spremljal sem ga določen čas, mislim, da je v obdobju kampanje opravljal dobro delo, nisem pa nikoli razmišljal o temu, da bi ga vabil ali na kakršen koli drug način izkoriščal kot njega političnega sotrpina. Mislim, da ima človek potencial, ampak dvomim, da bi ga rad izkoristil. Uh-huh. Zdaj, nekako je bolj ali manj jasno, ne, da vi v povečini računate na neke protestne glasove, ne, ali pa deva tako reči na glasove ljudi, ki niso zadovoljni z obstoječim stanjem. Ne. Mogoče se tudi, ne vem, pač zelo slabe volje so jezni in tako naprej. Ne. Zdaj, ko vas danes poslušam, ko se midva pogovarjava nekih ekstremnih stališč, ravno ne sporočate. Ne. Zdaj zanima, a je to sam takrat, ko ste na televiziji, ker pravite, da redko kam pridete, ker vas nikamor ne povabijo, pa ste mogoče v teh neposrednih stikih bolj ostri, ne, da ne rečem agresivni, ali je to, kar danes slišimo od vas, pač dejanska podoba resnice oziroma njenega predsednika? Ja, velikokrat se ljudje presenečeni, ne, ko se srečamo, ne, zato ker so me mediji sploh v času tistih protestov, ko so me pač želeli javno linčati, želeli prikazati kot nekega gromovnika. Jaz pravzaprav znam biti kulturen, sem vedno kulturen, predvsem politično kulturen, ker zame politična kultura pomeni popolnoma nekaj drugega kot ta lažna politična korektnost. Politična kultura pomeni zastopati voljo svojega volilnega telesa za vsako ceno. Medtem, ko je pa ta lažna politična korektnost, zabijanje noža v hrbet en drugemu in pa laganje, korupcija in pa zavijanje leži v celofan. In zato jaz govorim, da sem politično kulturen, ne želim pa biti politično korekten. Seveda sem velikokrat oster na jeziku, danes pač nimam razloga, da bi bil, ker se lepo in normalno pogovarjava, ker mi pustite do besede in ker lahko povem tisto, kar mislim. Tako da, ja, Zoran Stevanović je načeloma človek z umirjeno retoriko, ki zna reči bobu bob in ki želi priložnost, da dokaže, da se da samo drugače, kot se je do sedaj. Uh-huh. Zdaj, verjetno lahko pričakujemo, da boste vi nosilec liste vaše stranke za evropske volitve. Ne? O sestavi liste jaz sicer ne bi govoril, sploh pa ne bi omenil drugih imen, ampak ja, po vsej verjetnosti bi bil jaz ja. Če recimo vam uspe priti v Evropski parlament, rekli ste, da pač na nek način na to računate, ne? Kaj potem sledi? Ne? Boste potem tam ustrajali ali vendarle vas še zanimajo tudi naslednje parlamentarne volitve? Ne? Vemo, da so si ti termini na vzkriš zaradi različnega trajanja mandata. Ljudje, ki bodo z menoj na listi za evropske volitve, bodo imeli popolnoma enake ideje kot jaz. Tako da ne bo velike razlike, ali bom v Evropskem parlamentu jaz kot nosilec liste, ali pa nekdo za mano, ali pa nekdo izvoljen s preferenčnim glasem, ni pomembno. Naš cilj je, da pokažemo suverenistično pozicijo v Bruslu, da pokažemo borbo za nacionalni interes in ravno tisto, kar neprestano poudarjam, da znamo reči ne. In kdorkoli bo že gor, tudi če bom jaz, moj interes je Sloveniji pomagati v Sloveniji. Ampak v vsakmu primeru
Slovenija potrebuje svoj glas, glas tistih, ki do zdaj ni bil slišan tudi v Evropskem parlamentu. In če bom gor, bom zagotovo jaz ta glas, ampak vsekakor so mi prioriteta parlamentarne volitve. Zdaj, ne glede na vse, se mi zdi, da svež veter ste prinesli, ne? Kako pa bojo volivke in volivci ocenili ta veter, pa bomo videli. Za danes pa najlepša hvala, gospod Zoran Stevanović, za vaše gostovanje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, kaj in kje je danes resnica, že 928. Faktor na TV3. Glejte, naša oddaja tudi ta konec tedna, mi pa se v živo spet vidimo v ponedeljek, ko bomo komentirali rekonstrukcija ali dekonstrukcija. Je Golobova vlada sploh še operativno sposobna? Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.